Gospod Slavc Kovačič, dajmo najprej razčistiti mogoče okoli vašega imena. Vam je ljubše, da vas skozi intervju kličem po imenu, torej Slavc, ali vam je bližje lik Spidija? Najboljši. Ne, ne. Spidi je samo ena izmed mojih variant, ne. Okay. Pa hvala za gospoda, pa bi jaz bi kar na tiče gre. Okay. Ne, te so velja. Rokerske, stare rokerske navade. Dej mi povej potem, te ljudje mogoče na ulici kdaj prepoznajo kot Spidija? Seveda, prepoznajo. Ja, zakričijo, ustavijo. Kot Spidija, kot Slavca, ker pač na tej moji glasbeni poti sem jaz marsikaj delal že. In, tako da so moji razpoznavni znaki različni, ne. Kaj pa mogoče mlajše generacije? Te prepoznajo kot Spidija ali kako je mogoče pri mlajših? Kot Spidija, tisti mlajši, ne. Ker jaz kot Spidi še čisto normalno delujem, ne. Imam tudi televizijsko oddajo svojo. Ogromno tudi delam z mladimi, od nekdaj že, ko še ni bilo nikjer teh idolov pa talentov pa kaj sem vsega tega izbiranja mladih. Sem jaz že imel na Pop TV, takrat, ko se Pop TV začel. Sem bil DJ Speedy, ki je imel v bistvu tudi pod sabo en kup ene mladeži, ne. In to počnem še danes in recimo samo lani sem na mednarodnih festivalih prejel 6 nagrad. To so ti otroški mladinski festivali po Evropi. In to seveda z polno paro počnem še danes, ne. Super. Torej tukaj tudi v e-kafeju si redni gost, imaš tudi še nekaj drugih kotičkov po Mariboru. Kaj počneš danes? Kje te lahko ljudje danes vidijo vse? Danes, zjutraj sem bil v Bumbar parku, kjer sem pobral te stvari od Spidija. Nekaj tam imam enkrat mesečno izbor talentov. Potem zdaj, ko bomo končali ta intervju, moram iti domov porihtati neke stvari, popoldne grem pa v studio, glasbeni studio, kjer bomo snemali eno deklico, ki odhaja na festivale tudi. In to bo trajalo vse tja do večera. Zakaj na primer legendarne skupine iz stare juge še vedno dobro živijo, se pravi na starih njihovih pesmih, še dan danes, skupina kot je pa Čudežna polja, pa sploh ne? Ja, no ne bi rekel sploh ne, ampak tu je problem v medijih, ne. To je dejstvo, ne. Hrvati so zelo dobro organizirani in znajo ceniti svoje legende, ne. Pri nas pa je to malo druga zgodba, na žalost, ne. Kajti mi kamorkoli pridemo, ljudje pojejo, kaj sem recimo na enem nastopu tam decembra, morajo 5-krat nazaj na oder priti, ne. In te naše hite, kot so Poštar, Ana Mari, 25 ur, Nekdo igra klavir, Moja žena je podjetnik, I love you, dokler si tu, Solice pojdi, Zidam, zidam, dan na dan. To so pesmi, ki jih ljudje totalno poznajo, tako da se mi tudi čudimo. Recimo v Štuku smo bili na te študentskem, kjer so Molerija je pela, tako da to danes hiti, ne. Ampak to se nekako ohranja med ljudmi očitno, ne. Niso pa mediji tisti, ki bi lahko, kaj sem, to malo potencirali oziroma spodobilo bi se, jaz mislim, da bi se spodobilo, da pač nekako se te stvari obujajo tudi, ker ljudje imajo to radi, zakaj pol ne bi, ne. Vse, če ne bi imeli radi, no problem, ne. Ampak, če si ljudje tega želijo, recimo letos smo bili tu na decembrskih dneh na Leona Štukla, pa so bili Kreslin, pa Modrijani, pa mi smo bili tisti, ki smo imeli največ ljudi, ne. Mi smo imeli 3000 ljudi, recimo, ne, na Leona Štukla, ne. Ostalo je bilo pa tako. In, ampak, se, ne vem, no, mislim, to je tako mačehovsko obnašanje, v bistvu, ki, mislim, da ni vredno, ne. Zakaj omenil se mačehovsko obnašanje? Kaj? To je mačehovsko obnašanje do nekako svoje tradicionalnosti slovenske, recimo, ne. Ker jaz mislim, da smo mi kar v slovenski glasbi ogromno naredili. 6 zlatih plošč, 5 srebrnih, en kup drugih priznanj, zmage na festivalih in kaj sem, kaj vse, ne. Pa se danes to nekako pozabila, ne. Prinesel se tudi sabo, ne? Ja, en primerek sem prinesel sabo. Zlato ploščo, prodali ste jih več tisoč.
Koliko je bilo dejansko prodano? No, naša najvišja prodaja je bila 117 tisoč, to je bila tista, ko so bili Ana Marija, pa Ata, mama, teta, stric, mi smo tudi za otroke kar precej delali že takrat. Seveda pa so tu veliki hiti, kot so 25 ur na dan, pa Poštar, pa nekdo je rekla, pa Ana Marija, to so pa tisti štirje naši največji hiti. Ne? Kaj vam je to dejansko takrat pomenilo, zdaj prodati 117 tisoč plošč? Ne vem, jaz sem to gledal vedno tako, vsi ostali so bili v službah, jaz sem bil edini profi, v bistvu, in sem bil pač na terenu non-stop. Delal sem na tem, to je tisto, ko v knjigi Secret piše, da imaš ene sanje in jih živiš. In to sem jaz počel in v bistvu še danes to počnem. Ne, in zato tudi to gre, tako kot gre. Ne. In ta prodaja potem je meni bila nekako samoumevna, glede na to, kaj sem naredil zadnje. Ne. Tako da, ne vem, no, mislim, se pravim, če nekaj delaš z srcem in to res ono full gas 300 na uro, ne, non-stop, se so rezultati. Ne. Ja, pa vredno tudi neki dobri, topli občutki, da se pokaže tisto, ja, seveda, za kar garaš verjetno. Ja, seveda, občutek tako je lep, ja, potem, ko vidiš, da si pravilno delal, da je rezultat tukaj in greš potem dalje, seveda, ne. Ne odnehaš. Kaj pa lik Spidija? Kako je to vplivalo mogoče na čudežna polja, na samo skupino? Ja, zanimivo vprašanje. No, mi smo kot skupina smo kar precej, na vsaki plošči v bistvu smo eno pesmo tudi za otroke dali. Ali so bile to Tike tačke, ali je bilo to Ata, mama, teta, stric, ki je bil, ne, nazadnje smo ga izvajali v Vatroslav Lisinski v Zagrebu. Kar je bilo nekaj čist posebnega, ne? Glede na Arsen Dediče in kaj vem, kdo je vse tam nastopal, pa Oliver Dragojevič, pa Tereza Kesovja, mi smo prišli, Ata, mama, teta, stric, so Hrvati takrat leti, Slovenci izmislili nešto ludo. Ne? In smo celo na tistem glasovanju med avtorji sami, mi smo celo zmagali takrat v Zagrebu. Ne? Ja. Na festivalu smo bili pa sedmi, nekaj takega. Kar je bil tudi velik uspeh. Ne? Super. Ja, bili smo tudi na vseh ostalih festivalih, na tem splitskem festivalu, na jubilejnem celo. In potem Opatijski festival, pa Mesam Beograd. In, glavno, mi smo kot predstavniki Slovenije, smo takrat bili Pepe in Kri, pa mi smo bili pa 12 na stropje, in drugi pa že konc. Na kolikih festivalih tako mogoče, če se probaš, poskusiš spomniti? Ne morem. Ne. Mislim, tega je pa toliko. Ogromno verjetno, ne? Ja, tudi pri nas ti festivali Pop Delanca, pa Melodije Marija in Sonca, pa kaj se in kaj še bilo, pa tega je bilo ogromno. A ti mogoče kakšen koncert posebno ostal v spominu? Ja, na Brdu, ko smo za vse nekaj igrali skup 25,000 ljudi, to je res tisti užitek, mislim, ko je tudi ozvočenje ta pravo, ko ti čutiš želodcu, bom pa bas. Kjerega leta je bilo to? Približno? V 80-ih 80. letih, nekje, ja. Okay. Nekje v 80-ih letih. Začetku 80, ja. To je takrat, ko je bil Poštar, vendar ono, ja. In kaj je bilo takrat toliko posebnega, da ti je ostalo spomino? Ne, to je tisto, ko eni sprašuje, če imaš tremo ali pa, ne. Ne, jaz, v bistvu nikoli nisem imel treme, edino eno tako odgovornost pred nastopom sem čutil, ne, vedno. Ampak to je tisti užitek, ko je ozvočenje pravo, ko vse štima, ko se na odru dobro slišiš, pod sabo imaš pa ono tepih ljudi, ne, ki uživajo in ki si pojejo. In, no, na zadnje smo bili Severino skupaj na Braslovčkem jezeru, ko je bilo tudi 12,000 ljudi, ne, pa tudi to je bilo zdaj par let nazaj. In, tam so tudi prepevali v en glas vse te naše hite in to je potem posebno žitek. Hej, heja, hej, Viole. Ja. Ni več himna nogometnega kluba Maribor. Ja, to so pa lobiji. Zakaj? Ne? To so pa lobiji. Ljudje jo še vedno imajo za svojo himno, ne? Ker to je verjetno najboljša himna od vseh himn v Sloveniji, po moje. No? Saj tako je mnenje. Ne? Zaradi tega, ker so pač drugi prišli zraven in so pač svoje stvari. Čeprav v statutu NK Maribor še vedno je naveden to kot uradna himna NK Maribor. Ne? In jo tudi vsi znajo in jo vsi pojejo in norijo. In, pa te je to mogoče potem kdaj prizadelo, da ni več ta pesem kot ni himna? Ni fajn. Te lobistični štosi po Sloveniji, ne sam tu, tudi Sazas in tako naprej,
niso fajn, ker tu ni fair playa in če ni fair playa, je potem problem. Ne? To so potem same grde, črne, negativne stvari, ne? Ki se pač v Sloveniji zelo pogosto dogajajo. Ne? Zdaj pa, če se mogoče dotaknem vas današnje slovenske glasbene scene, se ti zdi, da imamo v Sloveniji nekoga, ki bi lahko uspel v tujini? Ki bi bil lahko uspešen? Kot glasbenik? Ja. Kar vemo, da je zelo težko, ne, dan danes. Ja, težko je zaradi tega, ker so zunaj to pač posebne agencije, ki te morajo v bistvu odkriti, ne? In če imaš recimo to srečo, da te odkrijejo in te v svoje kolesje popeljejo, potem to ni noben problem. Se pravi, malo prej sem govoril, da recimo mene so kot Speedija odkrili ena ta avstrijska produkcijska filmska založba, ampak žal je ta režiser mrd, drugače bi jaz imel v Avstriji že posnet film, Speedy odkriva Avstrijo, ne? In to je en tak primer, ne? Mene so recimo odkrili, slučajno so me odkrili, ker me en angleški kamerman snemal in se tak režal, je rekel, da se še nikoli ni tak režal, da se mu je kamera tresla, da se mu to ni zgodilo in potem tem so me nekako tu povabili zraven in smo že vse sinopsi sem vse naredili. Žal pa je ta naš glavni šef potem zbolel za rakom in umr. Ne, tako da, to je ena taka, ampak to je bolj stvar na ključi, ne? To je bolj stvar na ključi. Vsekakor pa neka osnova mora biti, ne, za to, da nekdo interes pokaže, ne. Torej misliš, da ima Slovenija potencialne glasbenike? Jaz mislim, da danes je ta globalni svet takšen, da je teh talentov svetovnih, vse vidimo na internetu, koliko se enih stvari kot tak iz nič v bistvu pojavi, ne. Gangnam Style recimo, ne. Ni bil nič, pa je naenkrat svetovna zvezda bil, ne. Kaj bi pa ti mogoče dal mladim glasbenikom kot neki nasvet pri svoji glasbeni poti pa pri ustvarjanju? Naj sledijo svoje sanje, če jih imajo in jih naj živijo. Naj na tem delajo, naj se trudijo in potem rata. Ne, jaz sem recimo po profesiji sem učitelj, ne, zgodovina zemljepis, ampak sem sam par let delal, potem pa sem šel profesionalne vode, kar v Sloveniji niti malo ni lahko, ne. Sploh, če ne živiš v Ljubljani, ne, kjer se pač vse dogaja. In v bistvu to počnem še danes enako, ne. Živim sam s sabo in z glasbo in delal sem že kot producent spotov, mislim, ni kaj ni. Predvsem pa rad komponiram, pišem pesmi, imam napisanje okoli 400 pesmi že. Od tega je bilo nič koliko nagrajenih, od tega nič koliko čudežnih zlatih plat. Tako da, če bi lahko počel samo to, kar bi želel početi, bi verjetno največ komponiral. Ne? Pa mogoče bi se s humorjem ukvarjal za otroke. Se pravi, celo tvoje življenje do zdaj je bilo v bistvu okrog glasbe vse, ne? Ja, vse. Kako bi pa mogoče primerjal glasbo iz 70-ih let pa danes? Kaj je bila mogoče tehnično, čisto drugačna, ne? Poleg tega so vsa ta glasba starejša, ki se jo danes še vedno priredbe dela in tako naprej, ima melodijo, ima jajca, bi jaz rekel, ne? Danes pa se bolj dela na instant muziki, to se pravi tisto, naredimo hit, tum prodajmo, naredimo novega, tum prodajmo, naredimo novega, ne? To je danes že taka industrija, ne? Včasih ni bila to industrija, kot je bilo bolj prisotna duša in kaj sem, ne. Verjetno se tudi publika razlikuje, ne, včasih in danes. Ja, absolutno, ja, seveda, ja. Mi recimo čudežniki, mi imamo ene taka tri obdobja v bistvu, no. Eno obdobje teh 70-ih in začetka 80-ih let, oziroma ne, tam do 75 nekaj, tisto prvo obdobje, ko smo bili tako popularni, kot smo bili potem kasneje tudi, ne, ampak nismo še delali lastne produkcije. Potem je prišlo eno obdobje diska, diskoteke so se začele, ne? In takrat je živa muzika popolnoma zamrla. Ne? Z 80-imi leti pa potem, ko je v tistem času nekje smo mi začeli, ko so John Lennona ubili, smo naredili en taki Beatles show program in sploh nismo vedeli, da smo prva revival skupina Beatlov v Evropi.
Ne, in takrat smo naredili tudi največjo napako, ker smo v Avstriji na enem mednarodnem festivalu zmagali s tem show programom Beatles. In so menadžeri skakali pod odrom z pogodbami Švedska, Nemčija, ono, ampak smo se odločili, pač, da bomo raje doma ostali in smo začeli potem z lastno produkcijo. Pač, ne, tako so potem čudežna polja zrasla v tej smeri. Zdaj, ko sva bila pri koncertih, ne, kako je bilo pa s oboževalkami? Ja, vedno je bilo pestro. Da se še tega dotakne, vedno malo, vedno je bilo pestro, ampak jaz sem bil tudi 3 leta DJ na obali. Mi smo ogromno po morju igrali, tudi po terasah. Ker je 15 let smo bili na terasah, po par mesecu na morju. Takrat sem bil v enem obdobju tudi DJ. Ne, in takrat je bilo s tistimi oboževalkami najtežje. Si jih je bilo treba otepati. Si jih je bilo treba otepati, dobesedno. Super. Zdaj tako, mi smo slišali, da imaš še vedno eno ljubico, od katere se nikakor ne moreš ločiti. To ne bi bila črna Fender bas kitara. To drži? Aha, ja, to drži, ja. To drži. To je že marsikdo želel kupiti od mene, ampak ni šans, tudi Marko od avtomobila recimo si je zelo želel. Koliko je stara ta ljubica? To je 60-ih let. 60-ih let? Ja, ja, ja. Ma svoje to številko, tisto, ko se vsi grebejo za njo. Ja, ne, to ne, čeprav je zelo težka, ne, to je zelo težka kitara. Pa tudi današnje elektronike so boljše, ampak vseeno ima pa to tisti sound pravi, tisti, ki ga muzikanti hočemo slišati. Ne. Pa verjetno ima tudi neko mesto v tvojemu no, srcu, to pa ne? Je, to pa je jasno. Ja. Jaz sem to slučajno kupil enkrat od enega, ki ni vedel, kaj ima. Ne, in potem seveda to ne gre več od mene. No, danes pa si s seboj prinesel še nekaj drugega, eno drugo kitaro, a ne? Ja, pa, speedy gitar. Speedy gitara. Z barnimi strunami. Pa deva pol tudi zaključiti v slogu Speedyja. Da bi v slogu Speedyja zaključila. Tako, dejva. Dobro, bom jaz to malo priredil. Ok, v redu. Super, kar. Karamba, muchacho, amigos. Če ne poznate moja babice, moja babica, veš, moja babica dela na Radio de la Mexico. Ona je drugače manažer tudi, karamba, drugače pa na strehi sedi pa anteno zdrži, da se bolj dalje sliši, drugače pa se ona babica moja vozi z motorjem, pa je včasih se zaleti v kaktus, karamba, veš. Moj dedek Rodriguez, on pa avione popravlja, pa ima avion doppeldecker, pa moji amigos otrokoci imajo najrajši eno pesem od Guns N' Roses, veš. Ki jo moj dedek tudi najraje poje in ko on popravlja avione, imamo tisto pesem. Avion, avion, iz papirja avion, karamba. Če mi babi pade dol, pa tak naprej, veš, pol pa dedek pa poje. On je pel z Slashom skupaj pa z Axlom, veš. Knock, knock, knock on the heaven's door. Yeah. Knock, knock, knock on the heaven's door. Yeah, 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 yeah. Knock, knock, knock on the heaven's door. Yeah, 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 yeah. Zdaj pa bom dodal dol, pa bom normalno zapel. Mama, take this badge of me. I don't use it anymore. Lahko pomagaš, malo zdravim. Long black cloud is coming down. I feel I'm knocking on a heaven's door. Zdaj pa gremo skupaj. Yeah, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Zdaj pa še malo Axla. Yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on the heaven's door. Yep, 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 yep. No, jaz... O, aplauz v celem kafiču.
To bi še povedal veno za mojo 50-letnico glasbenega ustvarjanja, zdaj že več kot 50, 53, sem si izmislil en glasbeni projekt, akustični projekt, stoki 12, nastopam okrog tudi mariborskih gledališč, recimo v veliki dvorani. Sem nastopal, ko so vsi prepevali z mano Hey Jude in vse te stare hite. Nekako tako, kot sem začel, tako nekako tudi zaključujem to svojo glasbeno kariero z tem, kar imam pa res najraje. Uh-huh. Ne, to so pa ti veliki svetovni hiti, imitiram Tino Turner in tako naprej. Super. To je to. Hvala. Čau, hvala.